Lepo pozdravljeni! V roke ste dobili odlično knjigo dr. Stuart Magilla Postani sam svoj mehanik hrbta. Vse navedbe v knjigi so osnovane na trdni znanosti in več desetletnem delu z klinično prakso dr. Magilla. Naj vam najprej v uvodu podam 12 nasvetov. Torej, predno začnete s branjem knjige, si poglejte in dobro razmislite o teh 12 nasvetih, ki vam jih bom sedaj v uvodu podal. Nasvet številka 1. Kadar se vam pojavijo bolečine v hrbtenici, si zapomnite, najprej poiščite vzrok za te bolečine in jih odpravite. Kajti, zapomnite si, da ne smete trenirati ali se siliti, da trenirate preko bolečine in da jih boste tako enkrat premagali. Ne, bolečina v hrbtenici deluje namreč tako, da bolj kot silite bolečino in jo povečujete, bolj bo vaša hrbtenica poškodovana in bolj bo bolečina razboljena. Zato si zapomnite, da je prvi korak, ki ga morate narediti na poti vašega okrevanja, to, da poiščete vzrok in odpravite bolečine. Nasvet številka 2. Prosim vas, ne izvajajte vaj za hrbtenico, niti vaj za hrbtenico opisane v tej knjigi, takrat, ko vas boli. Kajti, takrat, ko vas boli, se morate resnično fokusirati na to, da poiščete položaj, ki vam bolečino umiri. Nasvet številka 3. Prosim vas, ne izvajajte nekih splošnih vaj za hrbtenico. Takšne vaje namreč ne obstajajo. Vsaka bolečina vsakega posameznika je specifična za njega, kar pomeni, da morate najprej opraviti pregled vzrokov svojih bolečin in šele na podlagi razumevanja, kje je sploh vaš vzrok, sestavimo vadbeni program. Tudi vaje, prikazane v tej knjigi, niso primerne in niso enake za čisto vsakega posameznika. Vsako vajo, pa ne izgleda še tako enostavno, je v resnici potrebno prilagoditi vašim vzrokom bolečine in trenutnim sposobnostim. Nasvet številka 4. Prosim vas, ne raztezajte se za vsako ceno. Namreč pri pojavu bolečine telo odreagira tako, da tisti sklep, ki je najbolj ogrožen v hrbtenici, telo otrdi. In tako dobite še tisti dodaten občutek zategnjenosti v svojem telesu. Zato zmotno mislite, da je potrebno raztezati se. Vendar ne. Telo je zakrčilo tisti del telesa z razlogom. Najdite vzrok svojih bolečin v hrbtenici in ne raztezajte se za čisto vsako ceno. Namreč, raztezanje deluje podobno kot protibolečinske tablete. Daje vam lažen občutek zmanjšanja bolečine. Le-ta pa se lahko kaj kmalu vrne v še hujši obliki. Kajti raztezanje omrtviči receptorje bolečine v hrbtenici, vendar ta omrtvičenost traja zgolj dobrih 20 minut do pol ure. Kasneje se pa bolečina še vedno vrne. Torej, upoštevajte nasvet, ne raztezajte se za vsako ceno. Nasvet številka 5. Če se le da, se prosim izogibajte protibolečinskim tabletam. Namreč, protibolečinske tablete vam bolečino zgolj zamaskirajo. To vam daje lažen občutek samozavesti, kar pomeni, da boste še vedno nadaljevali s slabimi gibalnimi vzorci in slabo higieno gibanja, kar pomeni, da boste zgolj slabšali stanje v svoji hrbtenici. S pomočjo te knjige in s pomočjo nas boste dobili pravo, resnično samozavest in razumevanje svoje bolečine. Zato prosim, uporabljajte protibolečinske tablete res v najtežjih trenutkih in kar se da redko. Nasvet številka 6. Vkolikor vaša bolečina ni konstantno enako močna, pomeni, da imate okno, da pridete do rešitve za odpravo bolečin v svoji hrbtenici. To je eno od pomembnih
najpomembnejših načel, ki se ga morate zapomniti, da sploh pridobite potrebno samozavest na začetku in da dobro začnete z iskanjem vzrokov svojih težav. Namreč zelo redka so tista zdravstvena stanja, kjer je bolečina konstantna in ko na vašo hrbtenico vpliva nek nemehaničen vzrok. Velika večina težav v hrbtenici ima mehaničen vzrok, kar pomeni, da lahko najdete pot ven iz vaše bolečine. Nasvet številka 7. Velika večina ljudi živi v prepričanju, da je najprej potrebno slikati hrbtenico s pomočjo magnetne resonance ali kakšnih drugih oblik slikanja. To nikakor ne drži. Namreč, kot sem omenil že prej, večina vzrokov za težave v hrbtenici izvira iz gibalnih navad posameznikov. Slikanje z magnetno resonanco vam ne pokaže gibalnih vzrokov za vaše bolečine. Zato si dobro zapomnite, da s pomočjo te knjige in s pomočjo nas najprej osredotočite svoj čas in svoje razumevanje v to, da poiščete in res dobro razumete, zakaj so se vam bolečine sploh pojavile. Nasvet številka 8. Vkolikor ste se pa vendarle že slikali za magnetno resonanco in ste dobili eno od naslednjih diagnoz, kot so degenerativne spremembe ali protruzije, hernija, lumbago in tako dalje, ne bodite prestrašeni. Te diagnoze niso nujno povezane z vašo bolečino, kajti slikanje za magnetno resonanco kaže vašo preteklost hrbtenice, ne kaže nujno vaše sedanjosti. Zato naj zopet poudarim, da se resnično osredotočite na to, da s pomočjo knjige ali pa z našo pomočjo res naredite dober in kakovosten pregled vašega gibanja. Nasvet številka 9. Prosim vas, ne bodite sveto prepričani, da je vzrok za vaše bolečine v hrbtenici v vaši glavi ali v vašem stresu. Res je, da stres lahko močno vpliva na občutenje vaše bolečine, vendar večina ljudi je tako prepričanih zgolj zato, ker jih nihče od strokovnjakov do sedaj ni resnično temeljito pregledal. Tako, nažalost, tavate in pogosto ljudje tavajo v temi, kjer si vas različni strokovnjaki podajajo kot ping-pong žogico sem ter tja. Vi pa še vedno ne veste, kaj točno je vzrok vaših bolečin. Ko boste enkrat s pomočjo te knjige, ko jo boste temeljito razumeli in prebrali, spoznali, da je vzrok v veliki večini rezultat vaše mehanike gibanja, boste rešili tudi velik del svojih psiholoških težav in stresa, povezanega z bolečino v hrbtenici. Kajti namreč, ko boste enkrat vzeli v roke svoje težave in postali gospodar nad svojimi težavami, boste tudi psihološko čisto drugače razumeli svet okoli sebe in svojo bolečino v hrbtenici. Takrat boste kar nenadoma razrešili tudi mnogo svojih psiholoških težav. Nasvet številka 10. Prosim vas, ne se zanašati izključno na pasivne oblike terapij, kot so manualne terapije ali masaže. Le te dokazano delujejo, vendar ne v dolgoročnem obsegu. Delujejo izključno in samo v povezavi z dobro gibalno terapijo oziroma aktivno terapijo, ki jo boste spoznali v tej knjigi. Vkolikor iščete čudežno roko, ki vam bo dolgoročno odpravila vse bolečine, živite v zmoti. Kajti namreč v večini primerov ste prav vi s svojim gibanjem povzročili bolečine in samo vi ste lahko tisti, ki te bolečine dolgoročno odpravite. Nasvet številka 11. S pomočjo te knjige vas bo večina bralcev našla pot do odprave svojih bolečin. Vsem, ki vam to ne bo uspelo, pojdite še enkrat temeljiteje čez knjigo, saj jo je potrebno prebrati in razumeti večkrat. Vkolikor vam tudi tako ne uspe popolnoma razrešiti svojih težav, se obrnite na nas in
Stopite na pot več 10 tisočerih ljudi, ki so s pomočjo Magilove metode dokončno odpravili svoje težave v hrbtenici. Namreč dr. Magil vodi svojo evidenco uspešnih primerov razrešitve težav v hrbtenici tudi več kot 10 let po opravljeni prvi terapiji. Kar pomeni, da je metoda dr. Magila zares usmerjena v dolgoročno odpravo bolečin in ne v tiste kratkoročne pomoči, ki vam zgolj ublažijo bolečino na kratek rok. Nasvet številka 12. Kadar se vam zopet pojavijo bolečine, pojdite še enkrat skozi vseh 12 nasvetov, ki sem jih podal. Namreč, osebna neodvisnost je eden ključnih temeljev filozofije dr. Magila. S pomočjo te knjige in z našo pomočjo boste ne le učvrstili in naredili svoje telo bolj odporno proti bolečini, pač pa učvrstili in utrdili tudi svoj Tako boste lahko zaživeli, in tu je tudi naš cilj, da zaživite srečno, neboleče in da razširite krog svojih aktivnosti, ki jih lahko počnete z ljudmi, ki so vam blizu. Tako da vam pri branju knjige želim čim več uspehov na vaši poti okrevanja in ne obupati. Kadar se vam pojavijo težave, stopite korak nazaj, tam, kjer ste že bili, naredite okrevanje zopet uspešno in potem stopicajte počasi naprej. Včasih bo potrebno stopiti korak nazaj, da boste šli lahko 2 koraka naprej. Srečno!